Pozdravljeni v podkastu Od genov do zvezd. Moje ime je Sašo Dolinc in pripovedoval vam bom zanimive zgodbe iz sveta znanosti. Danes gremo res v globine. Življenje ene, lahko rečem, fascinantne figure slovenskega 18. pa začetka 19. stoletja, barona Žige Zoisa. Večina pač ve, da je bil izjemno bogat, mecen. Ampak kaj je res zadaj? Kako je človek, ki ga je bolezen priklenila na voziček, postal nekako srce kulturnega in znanstvenega preboja? Res je, njegova zgodba je, veliko več kot le to, bogastvo in mecenstvo. Da bi ga razumeli, moramo najprej stopiti v Kranjsko tistega časa, konec 18. stoletja. Kakšno je bilo to okolje? Provinca, na robu Habsburške monarhije, ujeta med recimo starimi fevdalnimi vzorci in pa novimi idejami razsvetljenstva. Nemščina, latinščina, to sta bila jezika elite. Slovenščina pa? Slovenščina pa jezik ljudstva, Bili so neki poskusi za njeno uveljavitev recimo strani Marka Pohlina, ampak tisti pravi zagon, to je prišlo šele z Zoisom. No, in naša današnja naloga na podlagi teh virov, ki jih imava, je razkriti to večplastnost. Kako je dedič industrijskega imperija postal ključni igralec slovenskega razsvetljenstva. Kaj vsega je zanimalo in, ne nazadnje, kaj od tega ostaja pomembno še danes? Začeti morava pri koreninah. Ime Zois zveni italijansko, Ampak družina izvira iz Švica. V 16. stoletju so se preselili v okolico Bergama v Italiji. Tam so verjetno dobili priimek Zois. V lokalnem ladinskem narečju naj bi pomenil dragulj. Ampak ključen za vzpon v Ljubljani je bil Žigov oče, Mihije Leho Zois. In Mihije Leho ni bil rojen z zlato želico v ustih, kaj ne? Prišel je v Ljubljano, začel v trgovini rojaka Kodelja. Tako. Jo kmalu prevzel in zgradil pravi imperij. Kako mu je to uspelo tako hitro? Bil je izjemno sposoben poslovnež. Osredotočil se je na železarstvo in izvoz železa v Italijo. Očitno je imel tam dobre povezave. In to mu je prineslo? Ogromno denarja, ki ga je potem pametno vlagal. Kupil in združil je hiše v palaču na Bregu. To poznamo. Postal lastnik gospostev, kot je grad Brdo pri Kranju. Predvsem pa je pokupil večino gorenjskih rudnikov in fužin. Bohinj, Mojstrana, Javornik pa tudi Mislinja na Štajerskem. V bistvu je imel praktično monopol nad izvozom železa v Italijo. Torej ni šlo za staro plemstvo, ampak za hitro zgrajeno bogatstvo. In plemiški naziv je prišel kasneje. Točno. Leta 1732 mu je Marija Terezija podelila dedni plemiški naziv von Idelstein, plemeniti kamen. Zelo primerno glede na pomen priimka Zois, dragulj. Pa še grb z levom in dragulji to poudarja. Kasneje, leta 1760, pa je dobil še baronski naziv. Verjetno za finančno podporo monarhiji. Diploma je še danes v Narodnem muzeju. In Žigova mati, Ivana Katarina Kapus-Plapihalštajn. Viri omenjajo, da je bila slovenskega rodu. Je to morda vplivalo na Žigov kasnejši odnos do slovenščine? Zelo verjetno, Bila je hči rudarskega nadzornika iz ugledne kranjske rodbine. Čeprav sta bila glavna jezika v družini italijanščina in nemščina, naj bi ona z otroki govorila tudi slovensko. To je gotovo pustilo pečat. Gotovo. Žiga oziroma Sigismund se je rodil leta 1747 v Trstu. Imel je še brata Karla, tistega znanega botanika, Zoisova zvončica, Zoisova vijolica. To je njegov brat. To je njegov brat. Kakšno izobrazbo pa je bil deležen Žiga? Očitno zelo, zelo temeljito. Res je. Najprej v Ljubljani. Mentorja sta bila jezuita Gabriel Gruber in Jožef Maffei. Ona dva sta ga navdušila za naravoslovje. Pri 15 pa ga je oče poslal na študij v Italijo v Reggio Emilio. In tam ni študiral samo, recimo, ekonomije ali rudarstva? Ne, daleč od tega. Študiral je humanistiko, klasično in italijansko književnost, jezike, ampak tudi kopico praktičnih veščin. Govorništvo, pisanje, računstvo, risanje, arhitekturo, glasbo, ples.
Celo mečevanje? Celo mečevanje, ja. Res široka, taka renesančna izobrazba. To mu je kasneje omogočalo dialog z najrazličnejšimi ljudmi. Ko se je vrnil, pa je moral verjetno zavihati rokave v družinskem poslu. Seveda. Oče ga je takoj začel uvajati v trgovske, rudarske in fužinarske posle. Hkrati pa je nadaljeval izobraževanje pri Gruberju in Maffeju, predvsem na področju naravoslovja. In bil je pač vse življenje strasten samouk. Pomembna so bila tudi njegova potovanja po Evropi. To ni bil le nek grand tour bogatega mladeniča. Nikakor. Med letoma 1771 in 1780 je obiskal Nizozemsko, Francijo, Nemčijo in Italijo. To so bila strateška potovanja. S poslovnimi cilji? In zanimivo, že takrat je zbiral slovanske knjige, recimo stare slovenske protestantske tiske v Tübingenu. To že kaže smer njegovega kasnejšega zanimanja. Točno. Ampak prav na tem potovanju se je začela njegova nočna mora, protin. Že tako zgodaj. Žal res, v Rimu ga je prvič napadla potika, huda oblika protina, bolezen, ki ga je zaznamovala za vse življenje. Kljub temu je čez 2 leti spet potoval, delno tudi na zdravljenje, ampak spet z jasnimi poslovnimi in znanstvenimi cilji. Prevzem poslov je bil potem postopen. Da, leta 1768 je postal družabnik, 1774 glavni v podjetju, čeprav je bratranec Bernardino ostal poslovodja. Po očetovi smrti 1777 je postal univerzalni dedič. Polno kontrolo pa je prevzel leta 1793, ko je umrl še Bernardino. Čeprav je bil očitno uspešen podjetnik, se zdi, da je bila njegova resnična strast drugje, v naravoslovju. Tu si je ustvaril ime po vsej Evropi. Absolutno. Bil je pravi polihistor naravoslovja. Mineralogija, geologija, botanika, zoologija, vse ga je zanimalo. In to ne površinsko, ampak res poglobljeno. Najbolj je slovel kot mineralog in geolog. Njegovo znanje kemije, metalurgije, rudarstva naj bi bilo izjemno in dopisoval si je z največjimi imeni tistega časa. Res je, Abraham Werner, oče nemške geologije, Martin Klaproth, hemik, ki je odkril več elementov, Friedrich Mohs, ki je kasneje oblikoval trdutno lestvico, vsi so bili njegovi korespondenti. Mohs ga je celo osebno obiskal. Neverjetno. In ta izmenjava mineralov, predstavljajte si, ohranjen je register med letoma 1778 in 1793, zabeleženih skoraj 6000 vzorcev, poslanih okoli 50 korespondentom po Evropi. Prava znanstvena mreža, vodena iz Ljubljane. Točno. In ni bil samo zbiratelj, ampak je tudi aktivno prispeval k znanosti. Kako pa? Napisal je trezno oceno zalog srebra na Gorenjskem, to je bilo pomembno za gospodarstvo. Pojasnil je kemijske procese pri nastanku manganove rude. Imel je stike celo z Deodatom de Dolomiuem, po katerem se imenujejo Dolomiti. A res, Dolomiju ga je obiskal v Ljubljani? Ja, sicer je bil malo sumničav do Zoisovega naravoslovnega trgovanja, kot je rekel, ampak stiki so bili pomembni. Fascinantna je tudi njegova vloga v sporu med plutonisti in neptunisti. To je bila takrat velika znanstvena debata o nastanku kamnin, kaj ne? Točno. Neptunisti kot Werner so verjeli, da so vse kamnine nastale iz vode. Plutonisti pa, da imajo nekatere magmatski izvor. No in ko je ugledni znanstvenik Johann Fichtel trdil, da je apnenec Triglava magmatskega izvora, se Zois s tem ni strinjal. Verjel je v morski izvor. Bil je prepričan, da gre za usedline morskega izvora. In ker zaradi protina ni mogel sam na teren, je financiral odprave, da bi to dokazal. To je res neverjetna predanost. Leta 1795 je organiziral in plačal kar 2 odpravi. Prvo je vodil Valentin Vodnik, našli so okamnine na Vršacu in potrdili plastovitost Triglava. Ampak Zoisu to ni bilo dovolj. Ne, hotel je trdnejše dokaze. Še istega leta je poslal drugo odpravo. Svoje rudarje in iskalca okamnin, pridružil se jim je spet Vodnik, tokrat so našli dovolj fosilov, da so dokončno potrdili morski izvor. In te odprave? Bile so pomembne ne le za znanost, ampak so navdihnile tudi Vodnikovo slavno pesnitev Vršac. Predstavljajte si to strast, ne moreš iti sam, pa vseeno ženeš projekt naprej. Še ena podrobnost, ki veliko pove v njem. Pisma njegovega rudarskega nadzornika Lukasa Polca.
Ta so bila pisana v slovenščini, na Zoisovo željo. To je res izjemno za tisti čas. Med letoma 1789 in 1738 mu je Polc redno poročal o rudarskih delih, novostih, kot je miniranje, odnosih z delavci, vse v slovenščini. To ni bila samo jezikovna preferenca. Ne, to je bil tih, a revolucionaren korak. Baron, industrialec, zahteva poslovna poročila v slovenščini. To kaže njegovo vizijo o dvigu tega jezika na raven, uporabno tudi v stroki in poslu. Vrhunec njegovega naravoslovnega dela pa je bila verjetno njegova mineraloška zbirka. Ena najpomembnejših zasebnih zbirk v Evropi, pravite? Brez dvoma, okoli 5000 primerkov. Gradil jo je desetletja, z nakupi, najdbami v lastnih rudnikih in predvsem z menjavami. Pomagal mu je trgovec Simon Prešeren. In Zois je tudi sam pošiljal minerale? Ja, bil je zelo radodaren. Pošiljal je krajinske posebnosti, živosrebrovo rudo, kristale z Polhograjskega hribovja, grahovec Blegoša. Kje pa je hranil tako obsežno zbirko? V posebnih prostorih svoje palače na Bregu, uredil jo je po sistemu Abrahama Vrnerja. Zanimivo je, da je bil nekaj let njen skrbnik tudi Jernej Kopitar, preden je odšel na Dunaj. In Zois si je želel, da bi ta zbirka postala jedro nekega bodočega deželnega muzeja. Tako je. Močno si je prizadeval za ustanovitev muzeja na Kranjskem, to se je uresničilo šele po njegovi smrti. Muzej je bil ustanovljen 1821. Po njegovi smrti torej. Ja, zbirko in knjižnico pa je 2 leti kasneje odkupil Dunajski dvor. Knjige so šle licejski knjižnici, to je bila takrat najvišja izobraževalna ustanova v Ljubljani, predhodnica univerze, mineraloška zbirka pa je postala temelj novega deželnega muzeja. In kot krona njegovega mineraloškega dela odkritje minerala, ki nosi njegovo ime. Zoisit. Leta 1804 mu je Simon Prešen prinesel neznan, tak rožnato-zelen mineral s Koroške, s Svinjske planine. Zois je takoj posumil, da gre za nekaj novega. Imel je oko za to. Očitno. Poslal ga je Wernerju in Klaprotu v analizo. In ti so potrdili nova vrsta. Werner ga je leta 1805 v Zoisovo čas poimenoval zoizit. Ampak mineralogija ni bila edino področje. Bil je pravi naravoslovni polihistor. Tudi botanika ga je zanimala. Res je, čeprav je bil tu glavni njegov brat Karel. Ampak Žiga je vplival na bratovo delo, si dopisoval z znanimi botaniki, urejal je parke na Brdu in pristavi, celo javni vrt ob Ljubljanske palače je odprl. In Zoisla, to je tudi njegova zasluga. Da, tatarska ajda. V času lakote, tam okoli leta 1815, je pripeljal seme te odporne rastline. Se je prijela in dobila ime po njem. Sistematično je zbiral tudi slovenska imena rastlin. Celo zapisal je nekje, da se po Hačkovem odhodu bolj posveča botaniki. Potem je tu še zoologija, ornitologija, ihteologija. Njegovo delo na področju ornitologije je bilo, temeljnega pomena. Imel je najpopolnejšo ornitološko knjižnico na Kranjskem in sestavil prvi obsežen seznam ptic s slovenskimi imeni, nomenklatura karniolika. Tudi zbirko je imel. Ja, njegova zbirka prepariranih ptic je bila prvi konkreten dokaz o prisotnosti mnogih vrst pri nas. Ohranjeni so celo njegovi terenski zapiski, Ornithologisches Journal. Zbiral je tudi slovenska imena rib. Celo podprl je izdajo ilustracije nekaj jadranske ribe za znano nemško delo. Tako je, sodeloval je z lokalnimi poznavalci in se naslanjal na velika evropska dela. Vedno znova vidimo to povezovanje lokalnega znanja z mednarodnim in, prizadevanje za slovensko terminologijo. Posebno poglavje pa je človeška ribica, Proteus sanguinus. Bil je eden prvih, ki jo je res znanstveno preučeval. Res izjemno. Pošiljal je žive primerke, verjetno izvira pri stični naravoslovcem po Evropi. Kako so to logistično izpeljali v poznem 18. stoletju? Neverjetno. Gojil jih je v ujetništvu. Ja, opazoval odziv na svetlobo, kako dolgo ne jedo, celo srčni utrip pod mikroskopom. In s tem dokazal, da ni ličinka, kot so nekateri mislili. Tako je. Po skoraj 4 letih opazovanja brez preobrazbe je dokončno potrdil Skopoljevo mnenje, da je to odrasla žival.
Svoja dognanja je anonimno objavil leta 1807 in zapisal, da jo kmetje imenujejo bela riba ali človeška riba, zloveška riba. Naročil je tudi prve znane risbe po živem primerku. Tudi žuželke je zbiral in jim dajal slovenska imena. Resnično vsestranski. Ampak Zoisova palača ni bila samo laboratorij in muzej. Postala je središče intelektualnega življenja. Ja, tam okoli leta 1780 se je okoli njega zbral krog najvidnejših kranjskih izobražencev. Japelk, Komerdej, Linhart, Vodnik, kasneje Kopitar. To je bil Zoisov krog, pravo jedro slovenskega razsvetljenstva. In Zois ni bil samo pasivni gostitelj ali, recimo, finančnik. Nikakor. Bil je aktiven mentor, usmerjevalec, kritik. Podpiral jih je z znanjem, svojo ogromno knjižnico, skoraj 4400 zvezkov, podarek na slovistiki, pravo žarišče slovenskega kulturnega nacionalizma, kot pravi Luka Vidmar, in seveda z denarjem. Kako pa je to usmerjanje potekalo, ko ga je bolezen že priklenila na dom? Verjetno ni bilo enostavno. Preko pisem. Njegova korespondenca je bila ključno orodje. Bil je kritičen bralec njihovih osnutkov, spodbujal jih k novim projektom, ustvaril je nekakšno literarno republiko, kot to imenuje Vidmar, vodjeno nadaljavo. Spodbujal je Linharta pri Županovi Mikci in zgodovini Kranjske. Ja, ko je videl Micko, je navdušeno zapisal, da so igralci položili temelj za izpopolnitev svojega maternega jezika. Podpiral je Vodnika pri pesništvu, novicah, učbenikih. In Kopitar. Njemu je omogočil študij na Dunaju. Da, in ga nato preko pisem ves čas mentoriral. Prav Kopitar je kasneje odigral ključno vlogo pri standardizaciji slovenščine. Osrednji cilj celotnega kroga je bil pač dvig slovenščine na raven knjižnega jezika, uporabnega povsod. Kot sva že slišala, celo v poslu. Ob tem pa ne smemo pozabiti na njegovo širšo filantropijo. Pogosto je anonimno podpiral nadarjene posameznike in bil aktiven član kmetijskih družb. A kljub vsej tej intelektualni dejavnosti so se nad njegov imperij zgrinjali temni oblaki. Zlata doba železarstva se je, kot pravite, končavala. Res je, konkurenca švedskega in ruskega železa je bila močna. Reforme Jožefa II. So odpravile nekatere monopole, prinesle višje davke. Zois se je trudil z modernizacijo, izumil je celo poseben puhalnik za plavže. Ampak ni šlo. Težave z dobavo rude so bile prehude. Njegov gmotni položaj se je slabšal. Tik pred smrtjo je posle predal nečaku, Karlu Zoisu. Ampak trenda ni bilo mogoče obrnuti. In vzporedno s tem se je stopnjevala njegova bitka z boleznjo. Protin ga je mučil od 33. leta. Stanje se je slabšalo, leta 1785 je potožil, da mu bolezen onemogoča delo. Leta 1793 so mu ohromele noge, moral je na invalidski voziček. Po letu 1797 naj bi palače sploh ne več zapustil. Ampak umsko je ostal neverjetno aktiven, kaj ne? Prav v tem obdobju je njegov krog najbolj cvetel. To je tisto najbolj osupljivo. Fizično omejen, a njegov je delal s polno paro. Njegovo človečnost pa kaže tudi drobna gesta, ki jo omenja pismo nadzornika Polca leta 1798, je na svojem gradu gostil poroko njegove hčeri. Tudi zato si je vzel čas. Eno zadnjih velikih dejanj pa je bilo srečanje z Metternichom v leta 1816. Da, v svoji palači je gostil avstrijskega zunanjega ministra, ključnega politika takratne Evrope. Kljub bolezni je skušal izkoristiti priložnost. Kaj je predlagal? Predlagal je državni odkup Fužin, zavzel se je za Ilirsko kraljestvo z močnejšim južnoslovanskim poudarkom in za podporo Vodniku. Uspešen ni bil z nobeno od pobud. Žal ne, ampak že dejstvo, da je Metternich prišel k njemu na pogovor, kaže na Zoisov ugled in vpliv, ki ga je še vedno imel, kljub vsemu. Žiga Zois je umrl 3 leta kasneje, 10. novembra 1819, star 72 let. Železna nagrobna plošča je danes na dvorišču njegove palače. Prejel je številna priznanja članstva v znanstvenih društvih, visoko odlikovanje.
Zapuščina Žige Zoisa je res izjemna. Bil je preplet podjetnika, ki je ustvarjal bogatstvo, naravoslovca svetovnega formata, ki je komuniciral z najboljšimi umi Evrope in predvsem mecena ter mentorja. Tistega, ki je prepoznal in podprl ljudi, ki so oblikovali moderno slovenščino in slovensko kulturo. Bil je, katalizator prebujenja. Njegov krog ni bil le druženje ob čaju, ampak prava delavnica, kjer so nastajala temeljna dela slovenske književnosti in znanosti. Njegova vztrajnost kljub bolezni je neverjetna. Vplival je na jezik, literaturo, znanost, na samo oblikovanje nacionalne identitete. Bil je človek svojega časa, ujet v okvir monarhije, a hkrati vizionar, ki je videl dlje. Zgled predanosti znanju in spodbujanju ustvarjalnosti. Za konec pa še misel za poslušalce. Zois je deloval znotraj velikega imperija Habsburške monarhije, ki ni bil vedno naklonjen majhnim narodom. On je našel načine, kako znotraj teh okvirov krepiti prav slovensko kulturo in jezik. Bi lahko njegove strategije, uporaba znanja, mreženje, podpora talentom, vztrajanje pri lastnem jeziku, tudi v nepričakovanih sferah, kot je posel, ponudile kakšen navdih tudi danes, ko iščemo načine za ohranjanje in razvoj kulturne identitete v globaliziranem svetu? To je bil podcast Od genov do zvezd. Moje ime je Sašo Dolenc in z novo zgodbo se vam oglasim že kmalu.